večer, cenjeni dobri ljudje. Prišli ste na letni koncert ženske vokalne skupine Korala, ki jo več kot 20 let vodi njen ustanovitelj Tone Baloh. Buonasera, brava gente. Benvenuti al concerto annuale del gruppo vocale femminile Korala, diretto da più di 20 anni dal suo fondatore Tone Baloh. Z nami bo nocoj pel tudi moški pevski zbor Izola. Fantje bodo kot gostje dopolnjevali zbor pesmi ženske vokalne skupine Korala, ki so v prvem delu koncerta posvečene 120. obletnici rojstva našega poeta, Srečka Kosovela. Drugi del koncerta bo opeval našo Istro, morje in naš s kraso povezani svet. Želimo vam, da z nami podoživite čustveni stik z vsemi glasbenimi čustvovanji, ki jih bo podpiral izbor Kosovelovih pesmi. Jesen je razkošno razstavila na ogled svoj barviti obraz. Sonce je dolge dni dobrohotno ponavljalo svoj zlati pozdrav. Nas vabilo na kraške gmajne in tihe potke ob morju. Mnogim je bordelo listje v vinogradih ustavljalo korak. Grozdje je bilo obrano in tihota se je vrnila v vinograde. Tišina na izpraznjenih poljih, šelest borovih vej sta umirjala korake. V cerkvah na kraških gričih so odklinkali zvonovi in vabili k slovesu od dnevov. Romanja po belih kamnitih poteh so ugašala z večernim hladom, ki je napovedoval drugi obraz jeseni. Dež je rosil in škrebljal po sivih stenah kraških hiš. Vse tiho. Na polju že nikogar več. Le. Slika spomina na mlado poezijo. Prebiramo jo, ko se vrnemo v svoje domove, ko zagorijo luči v naših oknih in ko zunaj hitijo sence tistih, ki še niso doma. Danes sem ga spet srečala. Pesmi so ga obudile, da sva si tako zelo blizu. Kot da je v hišo vstopil njegov korak, neslišen, obotavljajoč. Molče berem pesem za pesmijo, zamrežim. In čutim ta kras, to skrb in slutnjo, žalost in nemoč. Večerni hlad in veter izza vrta. Oh, tam blešči grad in tam so vrata odprta. Odprta v moje srce. Skozi vrata prepih. Vse gre. Vse gre. Roža dehti kot vzdih. On je tu, na moji dlani in poje njegova pesem. Srečko Kosovel. Naš. Vedno bolj naš. Njegove pesmi so vedno bolj naše. Naše pesmi. In naš kraški poet. Jaz bi hodil v majhnem plašču besed, ali pod tem naj se skriva topel, svetav svet. Kaj je bogastvo? Kaj je razkošje? Zame je eno. Majhen plašč imam in ta plašč ni nobenemu enak. Dež se rahlo usiplje z temnega neba. Pada na samoto sveta in srca.
krasota res ni nobena. Kakor brinjevka na kras privrši v lahnem letu v jesenski čas. Na gmajni zabori se privadi samotnemu svetu. Lovski streli odmevajo v gmajni. Glej, zdaj jo ustrelijo. Po kaj si je prišla misel na kras v ta turobni jesenski čas? Streli se oddaljijo v ribe. Žalostne so moje sanje in v sivi žalosti zamrl je smeh. Jesenska roža je zaprla čašo in tiho se nagnila v siva tla. In somrak pal je čez vasico našo. In zrak je mrzel od dežja.
pršijo, kot da med seboj bolestno tiho govorijo. Silna burja, močna burja v gore zavihrala, kot da čula bi besede, pala in obstala. Bratje bori, ostanite, rastite z uporom, pa so padali bolestno, nemo, bor za bor. Dremajoča vas, kot ptica v varnem gnezdu rok. Sredi dehtečih borov postanem. Ni to objem mojih rok? Velik objem, velik obok za tako malo gručo otrok. Iz bele vasi, bele poti in vse te poti v moje srce.
gredo v svoji svobodi. Za soncem gredo, ko sonce gasni, in z njimi moja misel temni. Oni gredo, a misel ostane in straži le zapuščene poljane. Nocoj smo poslušali burjo in prav nič se nismo spali. Tiho, o vsem čudnem in strašnem smo se pomenkovali. Kako mora biti na morju, kadar tonijo brodovi? Kako so strašni, mrzli in grozni morski vodohovi. Nocoj smo poslušali burjo in prav nič nismo spali. Mislili smo, kako bilo bi lepo splavati kar z burjo preko obale. Zmrzlo jutro je bleščalo, o Bog ve, kje so že bile ladje. Mi pa smo šli na vrt, pobrali pod hruškami, jablani, rdeče sadje. Razbijam svoj beli kras, z muko razbijam ga in mislim na betonov obraz. Pianist sem železnimi rokami, kras se lomi, zemlja zakrvavi, a dan se ne zdrami. Pokaj bile ladje iz pristana? Za žolto jadro je skril svoj obraz mornar. Sonce gori. Kaj sanja? Počivam. Iščem iskrice radosti. Skozi mrežo večera se temnijo oblaki. Dež? Bo? To čutim.
A tako rada bi malo svetlobe, skrasa, spašnikov in oljčnikov onstran meje, z obale, s šavrinskih gričev. Ne, deževalo bo. Naj le. Ali pa ne bo. Tu notri je dobro. Prišla je mladost med nas. 3 fantiči se smejejo, saj je z njimi veselje. Mlade, perspektivne glasbenike, učence glasbene šole Koper. Udeležujejo se vsakoletnih državnih tekmovanj Temsig, tekmovanj v tujini, kjer dosegajo najvišje rezultate. Ves čas aktivno sodelujejo v šolskem pihalnem orkestru. Že 3. leto zapored, pa tudi na poletnem enotedenskem kampu Muzika kreativa, ki združuje mlade godbenike iz cele Slovenije in zaključijo s koncertom v Slovenski filharmoniji. Peter Poljak in Gal Moskovski na trobenti obiskujeta 6. razred glasbene šole Koper pod mentorstvom Mitje Bobiča. Maj Moskovski pa z evfonijem obiskuje 5. razred glasbene šole Koper pod mentorstvom Roka Vilharja. Povejte nam svojo veselo zgodbo. Ah ne, povedali nam boste svojo godbo, da bo večer zažarel, se nasmehnil in postal malo bolj vesel.
Saj bi pela in tudi zaplesala, a nocoj potujem s Krasa po poetovi poti na jug do Šavrinskih gričev, s podmolov sten kraškega roba. In skozi sviljeno svetlobo kraškega odsvitanja večernega sonca drsi pogled preko tega skalnatega grebena. Tam daleč pod njim pa leži kot zamaknjeno zrcalo. Morje. Strmim v žolto sonce, ki počasi pada v žep oblaka. In v njem bo zatonilo do jutri. Morje, kot ogromna dlan Božja obalo tam, kjer še naš rod živi. In tu, kjer smo mi. Kot da neprestano govori, tu smo eno, mi vsi. Bori na Krasu bučijo, a tukaj šumijo, šelestijo. Tu buči samo morje.
in star gre pod stojnico riž, na grla, kakor na flavte igra, ko mu srebrnino obraze loviš. Cesarsko odpada nekdanji sijaj, po ulicah ladje na vetru, kot ženska odpira na stežaj. Grenkejši kopeli so mrtvi ljudje. Opasan z jeziki, ki pesmo pojo, pijan od požara in strop od soli, okraden za jutri, za čas in nebo. Ta drst je kovila, ki ne odgovori. Kdor je šel v svet, bo prišel umreti domov. Obožujemo te, blagrujemo te, zahvaljujemo se ti zaradi tvoje domačnosti. Non c'è luogo dove la luna effonda un argento più intenso che sulle pareti scoscese di Val Rosandra. Nessuna vita è più verde di quella dei tuoi pergolati, né alcun frutto più devoto alla terra di quello dei tuoi uliveti. Se solo questi morsi cessassero di lacerarti la pelle, fa male il silenzio dei mulini. E noi siamo ormai contadini di città, eppure preghiamo di sopravvivere. Prosili Bogu za preživetje, samo da smo tu. In da nas ob smrtni uri potolaži tvoje.
ustvarjal je svet lepote, dobrote vsem je delil. Nazadnje v rokah mu ostala še ena jedrta in misel, komu naj jo podaril. Skozi nebeško modrino zagledal najlepši je košček sveta, kjer morje in burja so doma. Odločil dobri Bog je, da v tej rajski deželi trto elfoškovko posadi, kjer potomstvo bo svoje množila, razveseljevala pridne ljudi. In častili blagre zelenega Boga. Oh, no.
nekoga pa še ni bilo. In žalostna je zlila vodo spet v vodnjak, zajela z njim je znova kaplje 3. Nekoga pa še vedno ni. Je z ihto spet spustila škafec prav do dna in jezno ga je vlekla sem in tja. Ko bil je skoraj poln, zadela ga je na glavo. In tisti on poljubil jo je za slovo. Poslušaj govoreči šum valov.
Za vrtovi jih drhtijo oljke, platane in ves mediteranski svet. Ob vodi trepeta obala. V njej riše svoj obraz. Vse stvari so tu zelo preproste. Ljubezen, samota, dva ali samo jaz. Ladje, ne samo bele, nosijo čas in nas, kamorkoli, kadarkoli. Mi smo našega morja obraz.
Smo tudi pesem. Pele smo pevke ženske vokalne skupine Korala. Z nami so hodili po Krasu in po Istri pevci moškega pevskega zbora Izola. Lepo smo se imeli in istočasno na svabi 21. decembra bo v Izoli koncert skupaj s to zasedbo, torej moški pevski zbor Izola in Korala, ki smo ga imenovali predbožični koncert. Mislim, da bo približno take uri 6:30 in vljudno vabljeni. Še enkrat hvala Korala in hvala publiki. Veselo smo med nas sprejeli naše fante, ki so nas počastili svojo glasbo in nam puste jesenske dneve spremenili v eno samo sonce. Pridite, fantke, pridite. Oba zbora vodi in v njiju poustvarja skladbe in pretanjeno poglablja pevski navdih različnih avtorjev, zborovodja Anton Baloh. Nismo si mislili, da bo danes, ko je dan koncertov po celi Primorski, če ste zjutraj poslušali napovedi, ki vse se boje, ki vse se igra, imeli veliko možnosti. Izbrali ste to dvorano, našo lepo dvorano Frančiška, v kateri smo hoteli in želeli počastiti Kosovela. Koncert ni bil lahek, ne za nas, ne za vas poslušalce. Poezije Kosovelove zadanejo, morajo biti občutene, so v veliki meri mračne, pa vendar izžarevajo tisti pozitivni naboj, ki ga imajo Kraševci. Jaz upam, da smo vam uspeli to pričarati. Kdo vam je vse to pričaral, pa v nadaljevanju. Včasih v veselje vseh stopi pred Koralo in jo vodi tudi naša Eneja Baloh. Za povezanost, enotnost in uspešno delovanje Korale skrbi predsednica zbora Tatjana Baloh. Cela družina od tog foka, prazna hiša doma. Že vrsto let pa podpirajo naše delovanje Mestna občina Koper, Javni sklad Republike Slovenije za kulturne dejavnosti območna enota Koper ter Zveza kulturnih društev Mestne občine Koper. Iskrena hvala.
vesel, čisto za konec, pisa nismo pripravili, tako da se bomo s tem tudi poslovili. Naj povem, da so te besede, ki so bile danes tukaj čustveno izrečene, tako kot jih znamo mi, preprosti ljudje, nekaj je res učiteljic, kako so znali zadeti in kako so bile pripravljene in kako so bile tudi skupaj sestavljene. Vse to je bila stvar dveh naših pevk. Že dolgo let, od samega začetka, poje in z nami ustvarja Edita Frančiškin. Mi želimo, da bi ne bila to njena zadnja režija, ampak da bi jih še veliko z nami ustvarila in da bi nam še naprej popestrila naše pesmi s prijetnimi verziji, pesmimi izbranimi, ki niso kar tako izbrane, zato rabiš čas, zato rabiš dneve, morda tudi kakšno noč. Ni tako enostavno, kot zgleda, da zbereš vse to, kar smo danes slišali. Editi se iz srca zahvaljujem, je nekako moja mentorica, moj vzor pri njenih letih bil tak, kot je ona. Hvala lepa. Tole je toliko mlajši od mene, da sem mu enkrat rekla, da sem mu lahko mama. In očitno to deluje, nekaj me vse uboga. Hecno, ampak vseeno, res je, da dolgo let že delava skupaj, bil je tudi moj ravnatelj, sodelavec, pela sem z njim v različnih zborih in ja, rada sem to naredila in upam, da vam je bilo všeč, je pa res, da ni to čisto tako. Je ta, kako nam je prišlo sploh na pamet, da se posvetimo in da posvetimo tak večer, mi se posvetimo seveda s pesmimi, z učenjem, tak večer pa posvetimo Srečku Kosovelu. Imamo našo Moniko, ki nas zdaj že kar nekaj časa spremlja tako pevsko kot tudi pripovedovalno. Monika Kontelj prihaja prav iz Sežane, hodila je celo 8-letko v osnovno šolo Srečka Kosovela Sežana. In zato smo prav njej zaupali tudi glavno vlogo pri napovedi, ne samo zaradi tega, ker zna tudi drugače povedati in po pravici povedano ideja, da bi se mu poklonili ob 120. obletnici temu našemu Srečku, je bila prav njena. Ni lahko, ker se mnogi skladatelji lotijo Kosovela na izredno prefinjen način. In če ste videli v drugem delu razigran valček in tržaške, ljudske in ne vem kaj še vse takega vedrega in zadovoljnega in veselega, vključno z morjem Adrianskim, ki nam daja žar, ste v prvem delu začutili tisto težkost in morda delček tiste umetnosti, kolikor smo jo uspeli pričarati, ki jo lahko pričarajo skladbe, ki so višjega nivoja, tako pri moškem petju kot pri ženskem. Kosovela vsi skladatelji ljubijo, vendar ga ljubijo na poseben način in mu posvečajo izredno težke skladbe. Zato smo dali pa nekaj mladega in vedrega vmes, smo rekli, ajde, da prekine to tugobo. Ampak res Moniki hvala za njeno idejo in za njene vesele, ki jih je danes spletna skupaj z Edito in z vsemi stalimi našimi pevkami, ki si tudi zaslužijo in aplauz, ampak najprej ga pa podelimo Moniki Kontelj. Kot se spodobi, se nismo pripravili pisa, ampak jaz bom punce prosil, da še enkrat odpremo note in poiščemo skladbo Oljki in zapojemo samo drugo kitico, Oj, Oljka, ti si Božji dar. Še vedno se obirajo in torkle še delajo. To je naše, to je prav tu, istrsko. In s tem zaključujemo. Hvala tudi fantom in verjamem, da se boste pridružili v Mariji Aljecki v Izoli, tako kot je bilo napovedano. Pridite, peli bomo božične pesmi, take za tisti čas. Oljka.